Ne glede na to, ali gre za mačje ali pasje oči, boste v njih vedno znova lahko opazili prošnjo Vzemi me domov. In danes bi vas znova radi opozorili na kužka Šerija, saj ta teden praznuje prvo obletnico bivanja v zavetišču. Ljubkovalno mu rečejo šerif, saj ima zelo samozavestno hojo, vendar pravega zanimanja zanj ni. Verjetno zaradi tega, ker se že nekaterim ljudem zdi 7 let velika doba za žival, ampak to ni res, kajti mali psi zmeraj živijo dalje kot veliki psi, tako da šerij lahko tudi brez skrbi živi ob redni zdravstveni oskrbi, negi pa dobri prehrani, lahko tudi živi tudi 16 let. Šerif je mešanček, s tem tudi dlje živi, kaj ti pravijo, da pasemski ne doživijo toliko let kot mešančki. Ja, šerif je mešanček in ravno to, da mešančki dalje živijo, je ravno to najbolj poglavitno, ker vsi rodovniški psi bolj ali manj se prenašajo te bolezni, ki jo imajo ti rodovniški psi, zato so pa tudi mešančki dosti bolj odporni, kar se tiče bolezni. Torej, če imate prostor za malega trpežnega kosmatinca, vabljeni v zavetišče. Če drugega ne, mu lahko prinesete vsaj darilo za obletnico ali pa ga odpeljete na sprehod.